Živjo, jaz sem Gašper. Živjo, jaz pa Žan. In skup imamo vdaje. Femiči. Ja, in danes smo odgovarjali na 24 vprašanj za džungle. Žan Papič. Gašper Bergan. Tako. Po želodcu. Srečko, ko se ved. Ker se mama tukaj rada, smo vedle še več čas drug z drugim preživeti. Keša. Keša pa premal ljubezni. No ja. Kaš pa prijatelj. Kava z mleke. Tudi ti boš umrl. Ja, prepozno. Pazi hrbet, veš Itek. Ne, imam Gašperja. Gašper prikant. Kuk Kilma Papič. Kaj nisem temeljnega dohodka dobil? Zakaj še kar? Na open micih? Po mojem ta... Gromka? Gromka. Cimra smo bile. V bistvu on, jaz sem sam kle prisesek. Tako da se uspenjam na njegovem hrbtu, on pa počasi, a odločno grmi proti tlen. Ja, jaz sem ga videl na TV3 in sem rekel, to je to. Treba ga je rešiti. Ko sem njega prvič videl naga. A isto star. Isto star. Pač nič, šel bi naprej. Oziroma, sorry, investiral bi v Bitcoin. Kao od očeta in mame, da mrš delat. Od potra kuhat, od mrtke pa biti prijazen. Ja. Vojak in policaj. Ja, streljene nasploh. Nek boljši virtualen seks. Jaz se s tem strinjam. Vsem, vse se v bistvu vsem. Razen v čase. Ja. Kura. Kura. Oziroma dinozaur. Mislim, kjer barbar pa ga zmečka. Jaz se uporabljam vlažilnika. To je buržuazija. Ja, to, to. Čakanje v čakalnici. To je kar dobro, ja. A pa čakanje na bus. Nasploh čakanje. Nasploh čakanje. Ni da ni. Ti makarune fajn skuhaš, jaz pa mese. Možgani. Če je to del telesa. Jaz pa koleno, ki me je začelo boleti. Star si rad. Ja, res se. Gašper Bergan. S fotr. Zakaj? Da bi se končno pomenil, ker se imaš. Ne, tvojmo fotr. Z mojmo fotr. Uf. Ful teh nekih jezikov, ali kaj? Jezik je kar dobro. Jaz bi raj bolj švaso, pa mašino bi rad znal na razen dati. Mislim, jaz bi res rad kaj bolj delal, ker sam dobro povedal, kaj vse ne znam. To je res. Jutra. Res? Manj je zahod boljš. Jutro... Sem jutro tako obetujoče, ne? To je res, ja. Ampak večer je boljš. Ajde, džungla, oziroma najin, zdaj... Jaz sem itak z džungle, tako da... Ja, ma rekla... Pozdrav domov, veš kaj? Ma rekla... Ćao!